Na vrsti je osrednja tema današnjega srečanja. Besedo predajam 4 gostjam, doktorici Tadeji Gračner, bo z nami z uvodnim nagovorom, kasneje pa se bosta pridružili še doktorica Eva Turk in doktorica Petra Dušenovič Bonča. Za predstavitev teme in pogovor pa bo skrbela Jadranka Jezeršek. Jadranka, predajam vam besedo, izvolite. Hvala lepa. Se pridružujem čestitkam raziskovalcem Ekonomske fakultete za nagrade, res iskreno čestitam. Zelo lepe, impresivne in relevantne raziskovalne zgodbe. Sedaj pa bi pozdravila naše današnje sogovornice. V Ljubljani pozdravljam profesorico Petro Dušenovič Bonča. Pozdravljena, Petra. Ste izredna profesorica na Ekonomski fakulteti, vodja programa Management in ekonomika v zdravstvenem varstvu. Ste strokovno izjemno aktivni v ključnih svetovalnih timih, ki preučujejo v Sloveniji, ki preučujejo različne vidike slovenskega zdravstvenega sistema ter politik v tem sektorju. V Oslu pozdravljam profesorico Evo Turk, ki je izredna profesorica in raziskovalka na Medicinski fakulteti Univerze v Oslu in v Znanstvenem centru za tehnologije in zdravje na Univerzi jugovzhodne Norveške. Magistrski študij ekonomije je končala na Dunaju, doktorirala pa je iz zdravstvenih znanosti na Finskem. Delujete sedaj na Norveškem, lepo pozdravljeni. No, in v Washingtonu pozdravljam doktorico Tadejo Gračner. Pozdravljeni. Ste diplomirali na Ekonomski fakulteti, magistrirali na London School of Economics in na Berkeleyju na Univerzi v Kaliforniji, doktorirali. Sedaj ste profesorica in raziskovalka na korporaciji RAND, delujete v Washingtonu in danes nam boste predstavili pravzaprav temo, s katero se največ ukvarjate. To pa je raziskovanje vzrokov in ekonomskih posledic povezanih s prekomerno težo. Torej, vse lepo pozdravljene, mi smo se potrudili, da bi bila tema zanimiva. In preden k besedi in kratki predstavitvi teme in iztočnic za pogovor povabim profesorico Tadejo Gračner, bi rada povabila tudi publiko. Miha, prosim te, če deliš Mentimeter vprašanje. In sicer, pandemija je pravzaprav na več ključnih področjih našega zdravja, tudi pri nadzoru prekomerne teže pokazala, da smo v resnici zelo ranljivi kot posamezniki in kot družba. Se pravi, povabilo, da prispevate vaše misli, je sledeče. Kako prispevati, da bo družba bolj odporna tudi v kontekstu ozaveščanja tega problema. Vljudno vabljeni, vaše misli bomo v debati kasneje uporabili tudi kot iztočnice. Miha, sedaj pa se bo v ozadju odvijal ta Mentimeter Cloud. Vabim pa profesorico Gračner, da k besedi, da delite ekran in nas uvedete v to tematiko današnjega pogovora. Unmute. Evo, še malo zjutraj tle, še malo počas deluje vse skupaj. A vidite slajd, ta prvi slajd? Ja, vidimo. Ja, zdaj lep dan vsem skupaj, jaz sem zelo vesela, sem se z veseljem odzvala povabilu Mihe. Potiho sem upala, da bomo se lahko dobili v živo, mislim, da smo se pogovarjala marca. Sem še bila preveč optimistična, ampak bo takole to čisto okej, pa mislim, da bo tudi prihodnje dovolj možnosti za pogovor v živo kasneje. Jaz se opravičujem, slajdi bo v angleščini, jaz sem jih naredila najprej v angleščini z namenom, da jih prevedem v slovenščino, pa
bi prišla ven rahla katastrofa, ker sem imela lahko problem z iskanjem terminologije, tako da jaz upam, da bo razumljivo vsem. Sem pripričana, da se bom pa trudila seveda po slovensko prezentirati, tako da bo vsem jasno, če slučajno kaj narobe prevedem, kaj sem dejansko mislila. Zdaj, jaz sem danes pripravila kratko prezentacijo na tematiko problema prekomerne telesne teže in povezani bolezni, nekako v smislu, kaj trenutno najbolj zanima ekonomiste, ter mogoče, kjer ležijo novi, še morda neodgovorjeni izzivi oziroma vprašanja. Ker pa smo rahlo omejeni s časom, bom jaz začela. Zdaj, za začetek najprej razjasnim, kako je prekomerna teža merjena v tej literaturi na hitro, da smo na istem same page. Ta se večinoma meri z indeksom telesne teže, ki se izračuna kot razmerje med telesno težo in višino, izraženo v metrih na kvadrat. Prekomerna teža je določena s tem tako imenovanim BMI-jem, ki je večji nad 25. Debelost se določa z BMI-jem nad 30, resna debelost pa, če ta BMI oziroma indeks telesne teže nad 35. Zdaj, ta indeks sicer ni idealna mera debelosti, ampak v literaturi tudi najbolj pogosta, predvsem zaradi tega, ker verjetno vsi poznate svojo težo in višino, zaradi tega je ta podatek zelo enostavno zbirati. Ne poznate pa recimo obsega pasu in bokov, predvidevam vsaj, da ne, vsaj povprečju, ne obseg pasu recimo, ali pa waist to hip ratio, sta pa veliko boljša prediktorja teh metabolnih bolezni, samo je njihova meritev teže dostopna oziroma zapletena, čeprav se situacija rahlo izboljšuje. No, zdaj, ko vemo, kakšen imate BMI, če ste si ga znali izračunali, da veste, koliko keksov in potic lahko jeste prek božičnih praznikov, pa lahko nadaljujemo s vprašanjem, čemu nam je sploh mar za ta BMI, zakaj se vsi toliko ubadamo s to debelostjo. Zdaj, pojav debelosti je nažalost izredno razširjen, več kot polovica odraslih danes ima prekomerno težo, to so na svetovnem nivoju, kot tudi dodatna petina šoloobveznih otrok. Kar je zaskrbljujoče, je tudi, da se s to težavo soočajo tudi otroci, ki so mlajši od 5 let, več kot desetina le-teh naj bi imela prekomerno težo do leta 25, kar je praktično čez par let za vogalom. Zdaj, ta problem ne obstaja več samo v ZDA, tako kot smo omenili včasih, da je to problem tam na drugi strani Atlantika, ampak je prisoten tako v Severni in Južni Ameriki, povsod po Evropi, tudi na jugu Severoafrike. Recimo, kljub temu, da je prevalenca te debelosti v Aziji relativno nizka v primerjavi z drugimi državami, pa so absolutne številke ljudi, ki se s tem soočajo, izredno visoke. V Sloveniji mislim, da je okrog 70% moških s prekomerno težo, 60% žensk. Tako da se lahko, nažalost, postavimo ob bok ZDA, kjer je 75% ljudi s prekomerno telesno težo. Zdaj, te številke so jasno zaskrbljujoče, ker nas debelost pošteno stane, tako na individualni kot tudi družbeni ravni. Debelost je dejavnik tveganja za bolezni, kot so srčno-žilne bolezni, rak, diabetes, artritis, skratka, bolezni, ki so odgovorne za več kot 70% predzgodnjih smrti vsako leto. Številne študije so tudi pokazale, zdaj, kje ti stroški pač pride na vrsto, številne študije so pokazale, da ljudje s prekomerno telesno težo tudi zaslužijo manj, recimo, predvsem ženske so večkrat bolj kaznovane, če imajo višji BMI kot moški, so večkrat recimo tudi odsotni z dela, se predčasno recimo morajo pokojiti, hkrati imajo pa tako oni individualno, kot tudi zdravstveni sistemi višje zdravstvene stroške, za voljo te neprestane ongoing care, potem jemanja oziroma predvsem nejemanja zdravil, ki je velik problem pri kroničnih boleznih in nepotrebnih hospitalizacij, povezane invalidnosti in prezgodnje smrti, kot sem že prej rekla. Nazadnje bi še hitro omenila, da kljub temu, da je bila debelost v preteklosti znan dejavnik tveganja za komplikacije infekcijskih bolezni, je to postalo še posebej jasno med trenutno pandemijo, ker imajo ljudje s prekomerno težo in pridruženimi boleznimi, kot so diabetes, hipertenzija in srčne bolezni, 3 do 5-krat večjo možnost komplikacij oziroma smrti, ko so le-ti enkrat okuženi. Zdaj, vse te številke so dejansko spodbudile raziskovalce, da so se začeli ukvarjati jasno s vprašanjem, kaj je za tem, kaj povzroča te visoke številke, kaj povzroča debelost. Mislim, da smo vsi na istem, mislim, da se lahko vsi strinjamo, da je študij ogromno na to temo, praktično vsaka stvar že danes povzroča debelost.
dejansko v bistvu je to signal samo, da je debelost dejansko zelo kompleksen problem. Obstaja namreč ogromno dejavnikov tveganja, med njimi so tista non-modifiable, ki jih je zelo težko spremeniti, kot so genetika, biološki pač faktorji, starost, rasa, spol. So pa tudi drugi faktorji, ki so jih pač raziskovalci našli, da imajo vpliv na debelost, kot so pomanjkanje spanja, izpostavljenost vročini celo, raznim virusom v otroštvu, razne bakterije, gut microbiome in razni drugi hormonski disruptorji. To so bili večinoma analizirani strani recimo epidemiologije, antropologije, sociologije in tako dalje. Ekonomisti pa so se v večji meri večinoma osredotočili na analizo dejavnikov, kot so dohodek oziroma življenjski standard, izobrazba in cene, neke stvari, ki se nam zdi, da jih lahko kontroliramo tako ali drugače. In sicer so v teh analizah poskušali določiti to vzročno povezavo z uporabo ali RCTs, se pravi Randomized Control Trials, ali pa raznih naravnih eksperimentov. Jaz v tem kratki prezentaciji nimam časa, da grem čez vse te članke. Glede na to, da je pa ogromno ekonomistov zdaj na tej liniji, pa mislim, da vas zelo zanima tudi, kakšna je bila ta identification strategy, bom kakšen članek tu pa tam omenila. Drugače pa se lahko sami najdete, če vas to zanima tudi na internetu, ali pa se lahko pogovarjamo o tem kasneje. Zdaj, eden izmed pogosto omenjenih dejavnikov tveganja je nizek dohodek oziroma življenjski standard. Ekonomske študije izkoriščajo zelo različne vire teh eksogenih variacij v dohodku. Naprimer, v Ameriki je bila ena nepričakovana napaka v zakonu pri povračilu dvojne inflacije za določene rojstne letnike in ne za druge, pri čemer so nekateri dobivali večjo pokojnino kot drugi zaradi napake v tem, ne zaradi česar drugega, kar je zelo dobra, v bistvu pametno izkoriščanje tega naravnega eksperimenta in eksogenega variranja v tem dohodku in so potem pogledali, kako naj bi ta razlika v tako imenovanem windfall dohodku vplivala na recimo debelost kasneje. Potem drug primer je recimo primer vstopa novega kazinoja v last Indijancev, ki so del profita dali članom indijskim plemen, ne pa ostalim, kljub temu, da so živeli v bistvu vsi v istem mestu recimo in so si bili v drugih karakteristikah zelo podobni, razen v dohodku, in so potem tudi pogledali, na kakšen način je to vplivalo na njihovo pač BMI. Zdaj, na splošno je povezava med dohodkom in debelostjo v smislu vzročnosti šibka, če pa že je efekt opazen večinoma za ženske, tiste bolj revne, iz revnih gospodinjstev in tiste, ki so že v štartu, v bistvu že v začetku bolj bolne oziroma imajo višji BMI. Zanimivo pa je recimo v Mehiki, ko so naredili tako imenovan randomized control trial z conditional cash transfer, so pa v bistvu pokazali, da je dodatni dohodek zvišal nezdravo telesno težo žensk v gospodinjstvu, kar dejansko pokaže na to, da je treba te stvari študirati v različnih kontekstih. Zdaj, naslednji dejavnik tveganja za debelost, ki je povezan v bistvu tudi z dohodkom, je nizka izobrazba. Jaz mislim, da ekonomisti zelo pogosto pri študijah, kjer se poskuša ugotoviti vpliv izobrazbe na katerokoli drugo pač outcome, uporabljajo tako imenovan ta sprememba obveznega števila let šolanja za različne rojstne kohorte, te pač letnike. In to so naredili tudi v teh študijah. Potem so bili razni drugi randomized control trials, ki so dali otroke naključno v različne nadstandardne programe v vrtcu, njihova teža pa je bila potem merjena več let kasneje. Zdaj, efekt je kot pri ostalih študijah predvsem majhen, spet le za ženske, ne moške ali pa ga sploh ni. Zadnji dejavnik tveganja, ki ga bom omenila danes, seveda jih je tle še ogromno drugih, in bo tudi glavna tema današnje predstavitve, pa se navezuje na nezdravo prehrano. Tako v smislu njenega dostopa, kot tudi cene. Zdaj, številne študije so analizirale vpliv recimo bližine teh restavracij s hitro prehrano na težo odraslih in otrok, pri tem so izkoriščale to eksogeno variacijo dostopa do nezdrave prehrane zaradi vstopa teh restavracij v različna mesta ob različnem času, se pravi different settings, ali pa recimo prepovedi tega, se pravi entry bans in tako naprej. Zdaj, večinoma so rezultati pokazali izjemno majhen vpliv na telesno težo. Več uspeha so imele neke druge študije, ki so pokazale, da nižje cene nezdrave prehrane zvišujejo pojav debelosti.
vendar pa so tu korelacije tudi mešane in efekti relativno majhni. Problem v tej literaturi, ki povezuje cene nezdrave prehrane z debelostjo, pa je v bistvu, bi jaz rekla, dve ali tri razlogi so tle not. Prva je endogenost cen, zelo težko je v bistvu najti to eksogeno variacijo v cenah. Uporabljajo se večinoma te tako imenovane instrumental variable approach, jaz ne bom izgubila časa z opisovanjem člankov, nekaj sem jih napisala tle na slajdu, če vas to zanima. Druga je v merjenju cen, cene so pa zelo, v bistvu predvsem v preteklosti bile merjene z precej slabo, kot tudi recimo potrošnja oziroma food consumption je bila tudi merjena v bistvu z veliko napak. En izmed potem večjih problemov pa je tudi ta, da se med študijami razlikuje, kako je ta nezdrava prehrana definirana. Imaš eno študijo, ki definira ceno nezdrave prehrane kot ceno hamburgerja in french fries, na drugi strani imaš pa potem isto vprašanje odgovorjeno z drugimi izdelki nezdrave prehrane, kot so na primer sladoled pa torta. To je povsem druga hrana, kalorično mogoče enaka, ima pa različno to dietary composition, se pravi kompozicijo hranilnih snovi. Recimo, ker sem pokazala, recimo v eni študiji je namreč, da kompozicija šteje, da je pomembna. Recimo v Mehiki, naprimer, nizke cene nezdrave prehrane na splošno niso vplivale na zdravje oziroma debelost, če pa so bile bogate s sladkorjem, so pa v bistvu lahko pojasnile približno 15% porasta v diabetesu v zadnjih 30 letih v Mehiki. S tem se potem povežem na zadnji dejavnik, ki bo nekako center te predstavitve, in sicer je to pretiran vnos dodanega sladkorja. Kot sem rekla, čeprav je debelost rezultat številnih dejavnikov, se kot eden najbolj resnih zadnje čase izpostavlja ta pretiran vnos dodanega sladkorja. Dnevni vnos dodatnega sladkorja je namreč previsok, tudi skoraj da 3-krat večji od priporočenega vnosa na dan. Ameriški, podobno kot tudi slovenski otroci, uživajo 80 gramov sladkorja na dan v primerjavi s 25 priporočenimi grami dnevno. Tako je v zadnjem času vse več govora o tem, da je potrebno znižati vnos sladkorja na 10%, za dolgoročne učinke na zdravje pa pod 5% energijskega vnosa na dan. Zdaj, kot odgovor na te trende in številne študije in praktično tudi cilj znižanja sladkorja pod 5% na dan, je Svetovna organizacija potem pozvala k obdavčitvi sladkanih pijač kot eno izmed glavnih načinov boja proti debelosti preko znižanega vnosa tega sladkorja. Fokus na sladke pijače je predvsem posledica tega, da so le-te eden glavnih virov sladkorja. V Mehiki recimo več kot 70% vnosa sladkorja pride iz sladkanih pijač. Jaz sicer ne vem statistike za Slovenijo zdajle, ampak vem, da več kot 50% otrok praktično pije sladkane pijače skoraj vsak dan. Drug razlog, zakaj se v bistvu obdavčuje te sladkane pijače, je tudi zaradi tega, zakaj se to priporoča, ker so praktično zelo visokokalorična pijača, brez hranilnih vrednosti, v velikih študijah konsistentno povečana z nezdravim metabolnim zdravjem. Hkrati pa je nekako obdavčitev produkta relativno lažje, kot naprimer obdavčitev nutrientov, kot naprimer sladkorja posebej oziroma maščob ali pa kalorij. Hkrati pa pomaga pri tej internalizaciji negativnih eksternalij, ki jih debelost tudi povzroča. Zdaj, trenutno je davek večinoma v obliki excise tax, implementiran v 39 državah in 7 ameriških mestih, Čile, Madžarska, Francija, Velika Britanija, Portugalska, kot vidite tle v Mehiki, Južni Afriki, skratka, številka se veča iz dneva v dan. Zdaj, mehanizem delovanja davkov pa izgleda precej enostaven. Davek na sladkane pijače naj bi povišal cene, cene znižajo potrošnjo in potem pojav debelosti ter povezanih kroničnih bolezni na dolgi rok. Zdaj, kot sem že omenila, je literatura, ki analizira vpliv cen sladkanih pijač na težo, na splošno precej omejena s pomanjkanjem dobrih panelnih podatkov predvsem, tako potrošnje kot podatkov, ki merijo zdravstvene podatke. Večinoma ne vključuje, recimo pri analizi teh behavioral biases in tudi, kot bom kasneje omenila, teh addictive nature of sugar, se pravi, da bi lahko bil sladkor tudi, da bi bili lahko zasvojeni od sladkorja.
In večinoma se, kot sem omenila, srečuje s tem problemom endogenih cen, ker je naravnih eksperimentov za vzpostavitev vzročne povezave enostavno premalo oziroma jih je zelo težko najti. Zdaj, eden takšen je bil recimo v Mehiki, leta 2014 je bil v bistvu narejen ta tako imenovan policy eksperiment, ki je bil izredno popularen in deležen ogromno pozornosti tle, vsaj tukaj čez mejo. In to je davek na sladkane pijače v Mehiki. Leta 2014 je obdavčila sladkane pijače, 1 peso na liter. To je okrog 10% na cene, glede na cene v letu 2014, tik preden je bil davek uveljavljen. Cene, kot vidite tle na grafu, so zelo hitro poskočile, tam okrog 10%, kar nakazuje na 100% celo ali pa več kot 100% tax pass-through. Različne študije najdejo rahle deviacije, tam nekje 10 do 13% naj bi se cene zvišale kmalu po tem davku. Podobno izkušnjo so imele tudi druge države, kot so Madžarska, Francija, pa tudi recimo mesti, kot so Filadelfija, so v bistvu opazili, da je bil ta tax pass-through okrog 100%. Ampak ko smo potem recimo pa pogledali variacijo tega tax pass-throughja znotraj Mehike, smo ugotovili, da v bistvu da se cene teh sladkanih pijač dejansko niso povečale enako po vsej državi. Naprimer, tlele ta graf, kar v bistvu pokaže, je sprememba meri razliko v cenah pred in po davku. 10% je tisto, kar bi recimo idealno pričakovali, da je vsaj 10% porast cen, ampak vidite, da je recimo te pikice so različna mesta v Mehiki in so v bistvu se cene spremenile nekje tudi po 10%, nekje pa tudi celo do 20%. Te cene so se spremenile tudi glede na to, kje so bile merjene, se pravi, ali so bile v supermarketih ali pa v raznih tako imenovanih corner stores ali pa teh pač manjših trgovinah ali pa celo na tržnicah. In so bile cene zelo različne, tako da odvisno, kje živiš, kakšni razlike v ceni si bil izpostavljen. In recimo podobno izkušnjo je imel tudi Berkeley, ki pa je recimo tax pass-through bil. Ja? Nekdo je nekaj rekel. Ker je bil tax pass-through recimo veliko manjši, okrog 67–65%. In v bistvu je bil ta problem ravno zaradi tega, ker se je v bistvu ta davek uveljavil samo v Berkeleyju. Jaz sem bila ravno takrat, mislim, da tam, oziroma se je takrat zelo velika propaganda delala, tako da je bilo zelo zanimivo videti, koliko denarja se je zapravili za lobbying, hkrati pa tudi v bistvu za marketing, da naj bi ljudje pač bolj in se odločili za ta davek. Ampak pač problem je bil ta, da se je ta davek uveljavil samo v Berkeleyju, ne pa tudi v San Franciscu ali pa Oaklandu, ki sta v bistvu pač mesti 5 minut stran. In kaj se je zgodilo? To, da so pač ljudje šli v druge trgovine, pa so pač drugje kupili tam, kjer je bila stvar ceneje. Tako da v bistvu kar to kaže na to je, da tudi če bi mislili, da je v bistvu vzpostavitev davka enostavna zadeva, je treba poznati lokalni kontekst in dobro analizirati podatke, da bo pač sploh prišlo do teh razlik v cenah, če je to naš namen. Zaradi tega, ker se lahko zgodi, da na koncu cene se sploh ne spremenijo. Recimo v Berkeleyju so se cene celo znižale v določenih trgovinah. Zdaj, kaj se je zgodilo z potrošnjo sladkanih pijač? Študije so zaenkrat pokazale, da se je v Mehiki potrošnja sladkanih pijač znižala kmalu po letu 2014 za okrog tam nekje 8 do 9%. Bolj za tiste ljudi iz nižjih ekonomskih slojev in manj za tistih med bogatejšimi. Zanimivo je, da je ta številka precej blizu oceni cenovne elastičnosti povpraševanja po sladkanih pijačah iz predhodnih študij, kjer je le-ta znašala okrog -1. Kot vidite tle na slajdu. Zdaj, vsem študijam pa je skupno to, predhodnim študijam, da predpostavljajo, da je sladkor normalna dobrina, ne pa tudi, da ima tako imenovane addictive features. Zdaj, če dalje več člankov prihaja ven, ne glih ekonomskih, ampak iz majhnih teh kliničnih študij, recimo na živalih predvsem, se pa tudi več v teh tako imenovanih pilot studies z ljudmi. Prihaja ven, da ima sladkor močan vpliv na naše možganske centre užitka oziroma centre za nagrajevanje.
In ko jemo hrano, ki se boje veliko sladkorja, se v možganih sprošča velika količina dopamina in če sladko hrano praktično jemo pogosto in v velikih količinah, dopaminski receptorji postanejo vse manj odzivni in moramo potem jesti čedalje več sladkorja, da dobimo isti učinek. Zaradi tega vpliva na centre v možganih, postanemo nekako zasvojeni in je učinek podoben tistemu, ki ga ima jemanje drog v smislu, da ima sladkor te tako imenovane zasvojitvene karakteristike. Če se ta karakteristika upošteva pri ocenjevanju cenovne elastičnosti povpraševanja po sladkanih pijačah, ugotovimo, da naj bi imel davek na sladkane pijače več kot 50%, da naj bi bil več kot 50% bolj učinkovit pri zniževanju potrošnje sladkanih pijač, kot smo predhodno mislili, seveda na dolgi rok. Na kratek rok je elastičnost približno -1, na dolgi rok pa približno 1,5. Tako da to recimo je pomemben podatek, ko se odločajo ljudje, koliko pač strokovnjaki, kakšna naj bi bila višina tega davka. Recimo je te elastičnosti povpraševanja v bistvu zelo pomembna. Zdaj, ali pa ta davek vpliva na zdravje, je v bistvu še zaenkrat relativno neznanka. Prvi podatki, vsaj v naši študiji, ki je zdajle še analiza je končana, ampak še ni pa spisana, ni še pa poslana, tako da je fresh results. Prvi podatki v naši študiji namreč kažejo pa, da je efekt opažen vsaj med najstniki zopet dekleti. Jaz ne vem, kaj fantje vedno reagirajo, punce, fante pa nikoli ne najdemo nobenih efektov v teh študijah. Analizirali smo namreč klinične podatke vseh najstnikov v Mehiki. V bistvu najstniki, ko grejo v zdravniku, so bili izmerjeni višino in težo, se pravi, da merimo njihov BMI, ki so bili leta 2012 stari med 11 in 14 let, potem jim pa sledimo do leta 2017. Kar opazimo je to, da je verjetnost prekomerne teže se je zmanjšala med dekleti v regijah, kjer so se cene sladkanih pijač zvišale največ, vsaj več kot 5,5% oziroma 6%. Efekt je relativno, kot vidite tle na grafu, recimo, ta siva črta ima največji pač padec oziroma pač ta prelom v trendu po letu 2014, ko se je davek pač uveljavil, medtem ko so recimo dekleta v regijah, kjer je bila cena tam nekje pod 5%, se praktično, to je pa modra črta, se praktično ni zgodilo nič. In to je zelo konsistentno tudi s predhodnimi študijami, ki kažejo, da, ki so v bistvu študirale, raziskovale to povezavo med davkom na sladkane pijače, v primeru Amerike recimo je ta tako imenovani sales tax prisoten v različnih državah, ampak ni nikoli večji od 3 do 5%, in takrat recimo je bil efekt tega davka na težo otrok ali odraslih praktično ničen. Efekt je vsekakor majhen. V obdobju 2 let od davka se je teža deklet znižala okrog 1,2 kg oziroma okrog 3% se je znižala ta prevalenca v overweight in obesity, prekomerne telesne teže. Nič nismo opazili, da naj bi cena vplivala na težo fantov v isti starostni skupini. Zdaj, ti rezultati so vsekakor optimistični, a majhni, tako da je treba razmišljati seveda o komplementarnih policy interventions. Pa hkrati tudi ne vemo, kakšni bodo dolgoročni efekti. Ni še znano, kot sem rekla, so te intervencije relativno nove. Ne vemo, kako se bodo ljudje obnašali na dolgi rok. Lahko se zgodi, da bodo recimo zamenjali sladkane pijače za cenejšo sladko prehrano. Recimo Harding in kolegi so pokazali, da se pri davku na sladkane pijače res da zmanjša vnos le-teh, ampak se hkrati poveča vnos maščob in sladkorja iz ostale prehrane. Kar pa se ne zgodi, recimo, če je obdavčen sladkor kot nutrient, ki naj bi tudi glede na količino, koliko ga je povzročal več ali manj eksternali. Torej, ne količina sladkanih pijač, ampak naj bi se recimo obdavčila mogoče količina sladkorja v teh pijačah, se omenja ena izmed alternativ. Zdaj, če smo že pa govorimo toliko o tem sladkorju, o sladkanih pijačah, pa koliko je treba malo sladkorja jesti, da je treba jesti manj kot 5% kalorij energijskega vnosa, da naj pride samo 5% od sladkorja, kar je zelo težko doseči.
se moramo vprašati tudi, pa a so sploh kakšni dokazi, da so resnično dolgoročni učinki tako nizke, mislim, a imamo študije, ki pokažejo, kakšni so ti dolgoročni vplivi te priporočene količine vnosa sladkorja. Naprimer, in to dejansko ne obstaja. Dolgoročni vpliv sladkorja, te študije ne obstajajo. Naprimer, na kakšen način lahko sladkor na dolgi rok vpliva na naše zdravje. Pretiran vnos sladkorja zgodaj v otroštvu lahko vpliva na dolgoročno zdravje preko tega tako imenovanega fiziološkega programiranja. Jaz mislim, ne vem, če poznate pač ta tako imenovana Barker hypothesis, kjer se veliko stvari že zgodi in utero, se pravi že v nosečnosti, ali pa tudi preko navad, ki sem jih omenila že prej, se naj bi se preference za sladek okus okrepile predvsem v prvih 1000 dneh življenja in se potem ta navada prenese skozi življenje tudi v odraslo obdobje. Razlog za pomanjkanje študije predvsem v tem, da zato potrebujemo zopet eksperiment, ki naključno izpostavi otroke različni dieti, ki je bolj ali manj bogata s sladkorjem. To je precej nehumano narediti, da bi to naredili nalašč, zaradi tega rabimo nek naravni eksperiment. Hkrati pa rabimo tudi podatke, ki merijo to zdravje več desetletij pozneje, ko se te kronične bolezni pojavijo. Če 2 čokolade pojemo, ne bomo kar dobili diabetes. Traja to več let, da se to akumulira. Zdaj, z mojim timom smo našli, mislim, da izredno redek, ampak se mi zdi predvsem idealni eksperiment za študiranje raziskovanje tega vprašanja. Po drugi svetovni vojni je imela namreč Velika Britanija tako imenovani sugar and sweets rationing, racioniranje sladkorja, kjer je bila omejena potrošnja sladkorja in sladic. Ta omejitev je trajala tam nekje od 40. leta, pa se je končala potem leta 1953. Tako lahko uporabimo ta regression discontinuity approach, kjer lahko predpostavljamo, da so praktično ljudje rojeni tik pred in tik po koncu leta 1953 praktično so si podobni v vsem, razen v tem, koliko sladkorja so pojedli v zgodnjem otroštvu. Kar je izredno pomembno in zanimivo je tudi to, da je bila dieta med tam okrog leta 1953, v 50 letih, v Veliki Britaniji zelo podobna tisti, ki je danes priporočena, tako z vidika ostalih hranil, predvsem pa z vidika vnosa sladkorja. Ljudje so namreč v tem obdobju pridobili zgolj okrog 5% kalorij iz sladkorja in sladke prehrane, vnos sladkorja pa se je potem več kot podvojil takoj po letu 1953. Vnos, iz tega ne kažem zdaj tle, ampak vnos ostalih hranil pa recimo ostal relativno stabilen, tako z vidika celotnih kalorij, kot tudi z vidika recimo proteina, maščob in tako naprej. Breaking trend je opažen samo v vnosu sladkorja, ne pa tudi v drugih hranilih. Zakaj je to pomembno? To je pomembno zaradi tega, da se pač izolira mehanizem, za katerega predvidevamo, da ima dolgoročni vpliv na zdravje, ki ga bomo merili. Zdaj, če je naša hipoteza drži, da se namreč okus za sladkost oblikuje zgodaj in obdrži skozi življenje, potem kaj bi pričakovali je, da se ljudje 50 let kasneje, da tudi 50 let kasneje odrasli, ki so bili rojeni pred letom 53, jejo manj sladkorja kot odrasli rojeni po tem letu. Na tem grafu, ki meri količino sladkorja na vertikalni osi, pa leto rojstno birth year na horizontalni osi, lahko opazimo, da je temu res tako. Kot vidite tle, so tisti, ki so bili izpostavljeni manjši količini sladkorja v otroštvu, več kot 50 let kasneje je do približno 60 kalorij manj sladkorja in okrog 80 kalorij več sadja, kot tisti, ki so bili rojeni po letu 1953, ki so bili izpostavljeni več sladkorja v otroštvu. Kar je zanimivo je tudi to, da je vnos dnevnih kalorij in ostalih hranilnih snovi zopet enak. Zdaj, a se v bistvu pozna, kaj je to 60 kalorij iz sladkorja? Recimo, to sta 2-3 keksi na dan, to ni nekaj velik. In potem se v bistvu želimo vprašati, a je to velika razlika, je to dovolj velika razlika, da se to pokaže v našem zdravju?
Zgleda, da se to pozna. Razlika v zgolj 60 kalorijah iz sladkorja dnevno na dan, skozi življenje. To predpostavljamo, da pač vsak dan poješ 2-3 kekse več od malega do pač, ko si star 60-70 let. In se to očitno pozna. Pri prvi skupini, rojeni pred letom 1953, opazimo namreč manj diabetesa kot med skupino ljudi rojeno kasneje in enako drži za pojav debelosti, holesterola in artritisa. Ne samo to, opazimo tudi, da se pri odraslih, ki je do manj sladkorja, kronične bolezni pojavijo več let kasneje. Diabetes se diagnosticira 3 leta kasneje, hipertenzija 2,3 in holesterol 1,5 let. Kar je seveda, če razmišljamo o tako imenovani kvaliteti življenja, to ni mala stvar. Izgleda tudi, da je dlje, ko smo bili ti odrasli v otroštvu izpostavljeni priporočenem vnosu sladkorja, kasneje zbolimo. In v bistvu tle vidimo, da v bistvu več kvartalov, ki smo bili izpostavljeni temu rationingu, vključno in jutro, kot tudi v zgodnjem otroštvu. V tem primeru kažem graf za hipertenzijo, čeprav za ostale bolezni zelo podobno izgleda. Vidimo tako imenovan delay in disease onset za 1, pa tam do 3 let. Ob koncu te predstavitve bi jaz rekla, jaz upam, da ste se kaj novega naučili, če pa ne, pa ste obnovili. Jaz bi rekla, da so študije skupno pokazale, da je debelost zelo kompleksna in da na njo vpliva ogromno dejavnikov. Mislim pa, da je skoraj vse študije kažejo na to, da naj se preventiva začne zgodaj pri otrocih, da se razvijajo zdrave navade, takrat, saj vsi vemo, da je navada železna srajca. Kljub temu, da so bile študije precej omejene v preteklosti z manjšo razpoložljivostjo panelnih podatkov in ne najbolj natančnih meritev cen potrošnje in debelosti, pa se zadeve, mislim, da obračajo na veliko boljše. Na voljo so nove ogromne baze administrativnih podatkov, electronic medical records, recimo meritve z biomarkerji, tako genetskimi kot drugimi, inflammatory markers in tako naprej, ki vključujejo pač ne zgolj za manjše skupine ljudi, ampak za populacije, ki omogočajo zelo interdisciplinarno raziskovanje novih mehanizmov v prihodnje. Jaz zdaj ne smem pozabiti, ta prezentacija je bila večinoma koncentrirana na eno tematiko, ki se bolj veže na preventivo, debelost v zvezi preventive. Ne smemo pozabiti tudi na obvladovanje kroničnih bolezni, kljub temu, da je bila recimo danes imamo trenutno vsaj 60% ljudi, ki ima vsaj eno kronično bolezen, tako da je obvladovanje le-teh zdaj ključnega pomena na splošno, še posebej pa se je to pokazalo izjemnega pomena v času pandemije. Jaz bom zaključila, jaz ne vem, koliko minut je bilo tole, če je bilo preveč, se opravičujem, upam, da ni bilo predolg. Hvala. Jaz bom zdaj, ker nam je ostalo v bistvu 19 minut, bi strukturirale teh 20 minut tako, da gremo najprej čez, malo požanemo prezentacijo, skupaj z profesorico Dušenović Bonča in profesorico Turk. Potem pokomentiramo Mentimeter. Vidim, da imamo kar nekaj vprašanj in da bi potem tudi vzela vprašanje publike. Torej, hvala lepa, zelo zanimivo. Bi pa kar takoj povabila k besedi profesorico Dušenović Bonča, da prvi pokomentirate, pa dodate tem iztočnicam vaš vidik, pravzaprav ta, ki zrcali slovensko okolje. Kaj bi dodali? Jaz bi mogla reči tako, veliko nekih naključij se ti v življenju zgodi, jaz sicer z dejavniki debelosti se strokovno ne ukvarjam, se pa ukvarjam zdaj v zadnjih letih precej več s stroški kroničnih bolezni, predvsem s posrednimi stroški tudi kroničnih bolezni, torej z izgubami produktivnosti in podobno. In moram reči, da pravzaprav je na nek način to moje raziskovanje zdaj nastalo, pa prav iz teme, o kateri je Tadeja govorila, ker mislim, da leta 2015 sem prvič prišla v stik z nekim malo bolj odmevnim poročilom tudi za Slovenijo, mislim, da naslov je bil The Bitter Aftertaste of Sugar v tem smislu,
in je bilo govora o posledicah diabesity, torej kombinacije debelosti in pa sladkorne bolezni. In zakaj je bilo to malo odmevno v Sloveniji? Zato, ker je bila Slovenija ena od 6 držav v tem poročilu, izpostavljena je bila potem, kako bo problem debelosti in pa sladkorne bolezni upočasnil gospodarsko rast zaradi izgub produktivnosti, ne. In tako da na nek način je ta tema bila mogoče en tak prvi stik z potem malo drugo tematiko, ne z dejavniki debelosti, ampak seveda potem z dejansko posledicami in pa predvsem z dokazovanjem posledic, ne. Tadeja je recimo omenila, da je bil fokus morda na preventivi. Dejstvo je, da če pogledamo Slovenijo, pa naše izdatke za zdravstvo, so izdatki za preventivo vsega skupaj 3% vseh zdravstvenih izdatkov, kar je, ne vem, nekih 119 milijonov evrov, zelo malo, ne. In je pa proračun omejen, ne. Mi imamo za zdravstvo 3,9 milijarde evrov v Sloveniji, to so vsi viri, ne, zasebni, javni. Javnih je seveda več in v takšnih razmerah, ko imaš omejene vire, je vedno ta diskusija, ne, za katero obvladovanje, za katero kronično bolezen ta sredstva nameniti, ne, kako vlogo naj ima preventiva napram kurativi, ne. In tukaj pravzaprav imamo mi še ogromno izzivov, ne, ker merjenje teh učinkov, tako neposrednih kot posrednih stroškov, je velik problem, ne. Zlasti posrednih stroškov v smislu izgub produktivnosti, ker mi bi želeli zajeti stroške z družbenega vidika, ne samo zasebnega vidika, ne. In ne vem, zelo smo bili veseli, da je bila ta raziskava seveda za Slovenijo narejena, bila je pa hkrati tudi kritizirana o stroških, o ekonomskem bremenu sladkorne bolezni, ne. In v tej študiji za Slovenijo so ocene, da so neposredni stroški zdravljenja sladkorne bolezni okrog 100 milijonov evrov, ne. Samo na 5 milijonov evrov so bili pa ocenjeni posredni stroški te bolezni. In seveda je bilo tako jasno, da so izrazito podcenjeni, ne. In zakaj so podcenjeni, je pa seveda povezan predvsem s tem, na kakšen način mi sploh spremljamo te podatke, na kakšen način te stvari kodiramo, ne. In če vzamemo, ne vem, prezgodnjo umrljivost, ne, spremljati stroške izgub produktivnosti zaradi raka, ne, je precej lažje, boljše podatke imamo kot pa pri sladkorni bolezni, na primer, zato ker se seveda večinoma kodirajo kot vzrok smrti, recimo zapleti sladkorne bolezni, ne pa sladkorna bolezen kot temeljni dejavnik, ali pa potem seveda še povezati z tem, kaj je do sladkorne bolezni vodilo, ne. Tako da jaz mislim, da je veliko dela ravno v tem, ne, da mi vemo, da imamo problem, ne, da pa seveda, ko pa tekmujemo, ne, za sredstva, kako ta problem obvladovati, ne, pa pravzaprav nimamo dobrih podatkovnih podlag, ne. In je to nekaj, kjer je seveda ogromno dela potrebnega, ne. In pri teh izgubah produktivnosti je pa izvorov zelo veliko, od bolniškega staleža do prezentizma, do prezgodnje umrljivosti, do tega, da ljudje enostavno sploh niso aktivni na trgu dela, ne. Tako da to je recimo eno tako področje mojega dela, ne, ki je povezano seveda s Tadejinim ravno v tem smislu, ne, da mi vemo, da imamo problema, ne, iskati argumente, ne, in dokazovati, da so ti ukrepi ekonomsko upravičeni, da je financiranje takšnih ukrepov ekonomsko upravičeno, ne, tam pa pravzaprav nam včasih podatki, ne, zdaj način, kako jih zbiramo, ne služijo dovolj. Hvala tudi za iztočnico, k produktivnosti se bomo vrnili majčkeno kasneje. Rada bi zdaj vključila še kot refleksijo na ta izhodišča profesorica Turk. Profesorica Gačer je govorila o oblikovanju navad, o psihološkem programiranju. Pa me zanima vaš pogled, ker ste ekspert za javno zdravstvo, ste študirali medicino in ekonomijo, pa me zanima ta pogled opolnomočenja in te neke sodobne oskrbe, sodobne pristope. Tukaj smo v bistvu, kot družba se razvijamo, vidimo, da starejši imajo drugačne prehranjevalne navade kot mladi, se pravi, jih je treba na nek drug način vključevati oziroma opolnomočiti. Kako bi mogoče komentirali pa vi iz vašega vidika? Ja, najprej hvala lepa za povabilo. Pa en popravek, nisem študirala medicine, jaz sem študirala ekonomijo in potem zdravstvene znanosti. Tam toliko. Zdaj, vezano na opolnomočenje in to, kar je Tadeja govorila na
spreminjanje navad, naprimer, to so večplastne zadeve. Jaz sem ravno pogledala vmes, ker ima Norveška recimo tudi davek na sladkor in to od leta 1922 že. Teda ni čudno, da ko pogledamo po Norveški okrog, vidimo večinoma dokaj dobre postave. Poleg tega, da je tukaj zelo zdrav življenjski slog dejansko prisoten in to na nek način tudi država v bistvu zelo spodbuja. Tako da so v bistvu spodbude z strani države, ki dajejo eno opolnomočenje tudi ljudem. Dejansko je potem tudi v šolah dostop do zdrave prehrane, to, da je praktično so sladkarije dovoljene v družinah, ne vem, enkrat na teden, pokaže že en način, drugačen način razmišljanja tudi. In v bistvu, s čimer se jaz ukvarjam osebno, je, da pogledam, kakšno vlogo ima digitalno zdravje pri potencialnem spreminjanju navad, pri potencialnem obvladovanju oskrbe oziroma samo oskrbe pri recimo kroničnih boleznih. In tukaj vidimo, da so na nek način mobilne aplikacije v današnjem času zelo dobrodošle. In problem teh aplikacij pa je, da jih je ogromno. Jaz sem malo pogledala statistike, danes je čez 300.000 mobilnih aplikacij v primerjavi z 160.000 leta 2015. Se pravi, v 5 letih se je to podvojilo. Samo za diabetes v Združenih narodih, v Združenih državah Amerike obstaja več kot 2000 aplikacij. In problem teh aplikacij je, da seveda na nek način so študije pokazale, da so dejansko lahko učinkovite, po drugi strani pa spet niso regulirane strani države, razen če so, nekdo je prišel v eter, razen če so dejansko definirane kot medicinski pripomočki. Tako da na ta način je vprašanje potem vezano na spreminjanje navad, kot sem rekla, večplastno in to moramo videti tudi z vidika posameznika. Ali imamo mi tudi dostop do pravilne izobrazbe, ali razumemo stvari, ki recimo, ko pride do določene bolezni, ko smo diagnosticirani, ali smo zdravstveno pismeni. Zdravstvena pismenost je izredno velik problem v vseh državah, tako razvitih, še bolj pa v nerazvitih in v vseh starostih. In danes ugotavljamo tudi velik problem digitalne zdravstvene pismenosti in s tem se mi ukvarjamo, recimo zdaj smo začeli projekt, kjer želimo opolnomočiti posameznike, da imajo dostop do vseh svojih podatkov v platformi, s katerimi bodo lahko potem oni operirali naprej. Se pravi, ali bodo podatki posredovani njihovim sorodnikom, če govorimo o tako imenovanem next of kin and informal care, da lahko tudi oni upravljajo z svojimi podatki vezano do zdravnika in tako naprej. Miha, prosila bi te, da nam pokažeš rezultate Mentimetra. Ja, evo, samo sekundo. Pa bi vas prosila, da bi na hitro pokomentirali in potem se pa res še dotaknili teh delodajalcev in moči in vpliva na produktivnost. Evo, vidite? Ja, vidimo. Se pravi, ozaveščanje, informiranje, sistematično deljenje znanstvenih spoznanj v javnosti, ozaveščanje ljudi o nevarnosti visoko procesirane prehrane, izboljšanje kakovosti življenja je ključ, z diseminacijo raziskovanja, mediji, splošna javnost. Pravzaprav večina odgovorov gre v smer, v bistvu
tega, bom rekla, research outreacha, ozaveščanja, pravzaprav ta vaša tema, profesorica Turk, spodbujanje otrok k športu. Vseeno, kako bi komentirale? Ja, če smem samo še tukaj dodati, ker tukaj bi se mogoče tudi navezala na to, kar je Miha povedal ob prejemu svoje nagrade tudi danes, ko govorimo v bistvu o inovacijah, govorimo tudi o soustvarjanju, ja, in ta co-creation of healthcare je izredno pomemben in to se pokaže, da tako posameznik kot skupnosti. In mislim, da se tukaj lahko izredno dosti naučimo v bistvu tudi iz podjetij. Ja, država se lahko nauči, na kak način se inovacije razvijajo v podjetjih, na tak način bi mogoče tudi lahko boljše vključevali skupnost oziroma posameznike v neke ukrepe, ki so potrebni. In ta storytelling, ja, oziroma story selling je izredno pomemben, zato ker če gledamo samo na način od zgoraj navzdol, ne bomo nikoli ljudje ne bodo v bistvu sprejeli teh ukrepov. Tako da je treba spremeniti v bistvu način razmišljanja iz tega risk thinking v opportunity thinking. Ja? Kakšne so priložnosti, kaj se nam izboljša, v bistvu, kako se naša kakovost življenja izboljša, če lahko nekaj preprečimo. Doktorica Gračner, kako bi komentirali te rezultate našega Mentimetra? Ja, mislim, jaz jih berem, jaz sploh nisem vedela, kaj Mentimeter. Ja, mislim, kakor na hitro vidim, je v bistvu ogromno ljudi pač govorijo o zaveščanju in izobraževanju. Jaz mislim, da je Eva zelo dobro povedala, da je treba v bistvu to health literacy, nutrition literacy, ta pismenost, v bistvu razumevanja povečati. Jaz mislim, včasih grejo, mislim, problem je včasih že prebrati ta label na prehrani, pa ne veš, kaj pomeni, ne. Tako da, pa dati neke take, v bistvu, rule of thumb na svete, ne vsak dan druge, pa neke komplicirano diseminacijo informacij, tako da, ker ljudje so zaposleni in imajo v bistvu omejen cognitive bandwidth, ne, tako da mislim, da je zelo pomembno, da se poda neka enostavna informacija, katere se lahko držijo, ne pa vsak drug dan neka druga študija, ki pride enkrat, je treba jesti korenček, drugič ne, že ne veš več, kaj je prav. Tako da, in mislim, da, kakor vidim tle, je predvsem, se vsi strinjajo s tem. Bi pa rekla, ne, če preden pa lahko zavestimo, moramo pa najprej ugotoviti, kaj dejansko so vzroki, in zaradi tega je zelo pomembno študirati in raziskovati mehanizme na vzročne povezave, ker korelacij normalno, da je ogromno in se mi zdi, da je zelo potrebno, tle lahko ekonomisti v bistvu zelo veliko dodajo, zaradi tega, ker mogoče nismo najboljši pri diseminaciji in mogoče do zdaj se mi zdi, da se to izboljšuje interdisciplinarnim delom, ampak se mi zdi, da imamo pa prednost v tem, da lahko dejansko izboljšamo te vzročne povezave in na ta način pomagamo pri identifikaciji informacij, ki naj bi šle pač dalje do ljudi. Eno kratko vprašanje. Tukaj v Mentimeter je bilo eno mnenje, zaznala sem ga, glavni krivec je sladkor, to ste tudi povedali vi. Pa me zanima, bi tudi zdaj direktno odgovorili na vprašanje, ali nadomeščanje pijač z zero sladili, stevia, naprimer Coca-Cola zero, pokaže kakšno razliko na pojav debelosti. To je vprašanje Nataša Mulec. Jaz ne bi rekla, da je glavni krivec sladkor. Zaenkrat še ni dokazal, da bi rekli, ja, sladkor razloži recimo 80% poraste debelosti v zadnjih 30 letih, ne. Je verjetno eden izmed pomembnih dejavnikov, ne vem, če lahko rečemo, da je glavni krivec zaenkrat, ker ko smo videli to ogromno drugih dejavnikov. Te študije glede dietnih pijač pa sladkanih pijač, mislim, so mešane, dajo mešane rezultate, jaz da bi rekla, ali je eno ali drugo, ne vem,
Recimo, kaj znanstveniki pravijo, je v bistvu, da je včasih ne toliko problem samo v sladkorju, kot tudi sladkorju v sladkanih pijačah, ampak če se recimo pije te dietne pijače, ki so sladkane s stevijo, to ima zelo sladek okus. Jaz ne vem, jaz sem šla enkrat kjer sem bila, mislim, da je bilo v Čilu in tam imajo vse sladkano s stevijo, to je tako sladko. Normalno, ni sladkor, ampak je stevia, ampak problem je recimo tudi ta, če potem verjamemo študijam, ki pravijo, da se v bistvu postaneš malo zasvojen s tem sladkim okusom, boš potem tudi v drugi prehrani iskal sladko. Tako da, glede na direkten efekt stevije na zdravje, ne vem, obstajajo mešane študije, glede na to se tudi debata, naj bi se obdavčili te dietne pijače ali pa ne, ampak problem je pač ta, da če je problem želja po sladkem, potem je to malo bolj širši problem kot samo sladkor, ampak je bolj to sladek okus, tako da so zelo v bistvu zaenkrat še mešane študije na to temo. Če smem še jaz mogoče čisto na hitro se oglasiti. Meni je pravzaprav v Mentimetru rezoniralo nekaj drugega, da je kar nekaj naših kolegov pa bi pravzaprav izpostavilo stališče, da je ozaveščanja kar precej in dovolj. In jaz bi tudi to tukaj izpostavila. Se spomnim, enkrat pred leti sem bila na neki konferenci ne vem že kje v tujini, kjer je psihologinja govorila o teh stvarih. In začela je predavanje s tem, da je pokazala trim stezo, ki jo ima doma. In smo glasovali, koliko od nas ima doma nek kos športne opreme in kaj zdaj s tem počnemo. In zelo veliko ljudi seveda gor ima druge stvari, obešena oblačila in tako naprej, in je športna oprema obešalnik recimo. In to pravzaprav kaže, da je problem bistveno bolj kompleksen. Eno je vedeti, pa se zavedati teh stvari, drugo je pa behavioral change in tega je bistveno težje dosegati. Zato ima morda te sodobne tehnike, sodobna orodja, malo več potencijala, ker je to ključno. Eno je se zavedati teh težav in se jih, drugo je pa ravnati skladno s tem. In tudi mislim, da se to tukaj zdaj v času korona krize lepo pokaže. Saj ljudje se zavedajo težav in nevarnosti, ampak dejstvo je pa tudi to, seveda vsi ekonomisti pa vemo, da v naši funkciji koristnosti je marsikaj. Zdravje je samo en od atributov in to tekmuje pač tudi z drugimi stvarmi. In ta vidik, addictive behaviors je tukaj zelo ključen in ga je treba v bistvu razumeti in se zavedati, da je zato včasih ta ravnanja bistveno težje spreminjati. In kar je zdravnikom včasih težko dopovedati, da pač zdravstveni izid ni edina stvar, ki je seveda bolnikom pomembna. Tudi nam ostalim je včasih to težko razumeti, ampak to so dejstva. Ja, mogoče se izkaže ta Barkerjeva hipoteza, da je teh prvih 1000 dni v življenju res tako ključnih. Ampak mene je izzvala profesorica Tekavčičeva, kako bi tržniki reagirali na predlog, da ni oglasov o hrani po 7 uri zvečer. Jaz pa bom mogoče si dovolila tukaj odgovoriti na hiter. Menim, da je bilo veliko poskusov na to temo in tukaj so seveda mediji res tako v precepu. Na eni strani educirajo, na drugi strani so odvisni od trženjskih prihodkov in brez enega zelo velikega konsenza in podpore znanosti in medicinske in ekonomske, po moje se te debate ne bi mogli. Kaj pa vi mislite? Preden gremo na research gaps, kaj je tukaj še za raziskovati? Kaj pa vi mislite o tem, dejansko o intervenciji na področju oglaševanja? Jaz mislim, da neke države to že naredile. Jaz mislim, da so imeli Slovenci tudi neko omejevanje, mislim, da za marketing. Ja, v času otroškega programa ni oglasov za hitro prehrano. Ja, recimo Mehika je tudi leta 2014 je uvedla prepoved marketinga prehrane, potem mislim, da je bil Quebec v Kanadi, tako da ne vem, verjetno je še ogromno drugih primerov. Pač zagovarja se pač, mislim, da tematika, ko moraš nekaj prepovedati oziroma govoriti ljudem, kaj lahko in kaj ne, mogoče v primeru otrok malo lažje, zaradi tega, ker je pač to neke vrste agent, ki nima popolnih informacij in ne more ponotraniti vseh teh dolgoročnih negativnih učinkov slabe prehrane, tako da se v primeru otrok mogoče lažje zagovarja takšna pač poteza. Intervencija. Ja,
Ja, v bistvu gre, ne. Ja, tako da ne vem pa, kak je pa v Sloveniji, pa zdaj ne vem. Ja, tukaj gre za tako, če smem jaz komentirati negativno eksternalijo, podobno kot pri kajenju, in pri kajenju je pač trajalo precej let, da smo prišli do nekega konsenza, da se je kajenje na javnih mestih prepovedalo. Tako da tukaj lahko verjetno pričakujemo podobno. Je pa res, da so tudi pri nas v Sloveniji so bili že večkrat poskusi obdavčitve sladkih pijač. Angleško mi je všeč, ker se uporablja izraz sin tax, in večina držav seveda te davke uporablja za cigarete, za nekatere tudi za sladke pijače, ampak pogosto je potem problem, da se ti prihodki davčni seveda zgubijo v proračunem celotnem, niso namenjene prav neposredno za zdravstveno dejavnost. In tukaj, zakaj so neke stvari počasne ali pa neke spremembe počasne, ravno zato, ker imaš potem te dileme, kaj so dejavniki recimo debelosti ali pa nezdravega načina prehranjevanja. Potem pridemo pa do širših družbenih problemov, kot je vprašanje enakosti dostopnosti do izobraževanja, revščine in drugih težav, ki so izvor. In potem je vedno dilema, kateri problem najprej nasloviti. Tako da jaz pričakujem, da tudi te spremembe počasi bodo, je pa treba seveda spremeniti odnos družbe do teh vprašanj, kar je pa nekaj, kar traja lahko leta. Zadnje vprašanje za moje goste, in sicer vse tri ste raziskovalke. Zanima me iz vidika raziskovanja vaših izzivov, kje so raziskovalne vrzeli, kaj je še relevantno pri raziskovanju vzrokov za debelost ali pa prekomerno težo, ozaveščanju, koga je treba še pritegniti v raziskovanje? Mogoče bi šle kar po tej krogu profesorica Dušenović-Bonča, profesorica Turk in profesorica Gračnarjeva. Jaz lahko izpostavim tisto, kjer morda jaz delam, pa zdaj tudi doktorski kandidati na naši fakulteti, in gre ravno za to vprašanje, kako izboljšati in podpreti odločanje o tem, kako ravnamo, kaj vključujemo recimo v zdravstveno košarico, kaj kolektivno financiramo in česa ne. Mi smo v bistvu funkcijo kupca prepustili v Sloveniji recimo ZZZS-ju. ZZZS se odloča o tem, kaj v naši košarici je, in seveda tisto, kar je ključno, je, da je to podprto s podatki. In tukaj je ogromno prostora še za raziskovanja, kako opravljamo ekonomske evalvacije, kako meriti učinke v ekonomskih evalvacijah, kaj zajeti v posredne stroške. Mi smo pravzaprav v fazi, ko niti ni konsenza, a upoštevati posredne stroške kot del stroškov v ekonomskih evalvacijah ali ne, zato ker seveda je velika verjetnost tudi dvojnega štetja, ker če ti kot izide opazuješ kakovost življenja nesporno tudi s temi dejavniki povezana. Tako da je recimo eno tako zelo odprto področje, kjer je ogromno aktivnosti, recimo na področju tudi ekonomskih evalvacij. Tako da to je morda tisto, kar sem že uvodoma izpostavila. Hvala, doktorica Turk. Ja, v bistvu jaz mislim, da je raziskovalnih vrzeli ogromno. Zdaj z mojega vidika je to predvsem pač moj interes je v digitalnem zdravju in pa v soustvarjanju zdravstvenih sistemov, in mislim, da je treba ta način, kjer je ta hiperkompleksnost v bistvu zdravstvenega sistema toliko izpostavljena, v bistvu izboljšati na nek način vključenost različnih deležnikov v raziskave in to, da dejansko resnično lahko multidisciplinarne raziskave bolj delamo, da gremo ven iz tega silo thinking, bolj interdisciplinarno. To se v osnovi že dogaja, ampak mislim, da je to ena zadeva, ki bi dejansko lahko pripomogla k temu, da gremo stran od tega sick care towards health care. In jaz mislim, da je ta način tudi, če potem gremo dalje na preventivo in tako naprej. Tako da z moje strani je v bistvu to digitalno zdravje in co-production. Hvala. Pa še vi, profesorica doktorica Gračnar.
Jaz se strinjam z obema. Zdaj, z vidika res tistega, kar pač jaz počnem trenutno, jaz mislim, da je ogromno potenciala v novih, pač predvsem v odkrivanju mehanizma, ki se skriva za to pandemijo, drugačne vrste, ki jo imamo zdaj, ampak v bistvu pandemija debelosti. In mislim, da je tle zelo, tako kot so obe dve prej rekle, zelo ogromno potenciala s sodelovanjem z drugimi disciplinami, ki imajo ogromno znanja v bioloških mehanizmih teh bolezni. In kar je super, je to, da se dejansko danes dobijo podatki, ki prej niso bili na voljo. In to je tudi zaradi teh digitalnih platform, lahko pa tudi zaradi tega, ker se dejansko začeli so se podatki tudi bolj deliti. Vsaj moja izkušnja je taka, da recimo že 5 let nazaj je bilo zelo težko dobiti recimo podatke, klinične podatke z teh elektronskih medicinskih kartonov, recimo. Danes je to, vsaj po moji izkušnji, veliko bolj enostavno dobiti, ni treba plačevati, ne vem, kakšnih vsot denarja. In tle je ogromno informacij, kjer se lahko v bistvu posameznike sledi več let. In jaz mislim, da predvsem pri kroničnih boleznih je analiziranje teh panelnih podatkov preko dolgega obdobja, ker se ne samo fokusiramo na ta BMI. To je bilo recimo do zdaj zelo pogosto v tej literaturi. Zdaj se recimo ugotavljajo, da so pomembni inflammatory markers, da so pomembne, predvsem recimo tudi v času te korone, se zelo, v bistvu ti mehanizmi, zakaj je debelost tako nevarna za druge bolezni in tako naprej. Tako da mene osebno te stvari zanimajo, jaz zelo rada sodelujem z drugimi disciplinami, da se še tudi sama veliko naučim. Tako da jaz osebno mislim, da je ogromno potencijala v tem, prav zaradi v bistvu kar nekako podeljeno, ker je ogromno podatkov na voljo, ker prej jih ni bilo. Vprašanja so pa še kar ista, oziroma še vse nova, kar odpirajo. Pa, če smem še jaz, ker mi je zdaj Tadeja na to spomnila, imamo pa tudi ogromno odgovornost, ki se moramo zavedati, ker bolj, ko poznamo mehanizme razvoja neke bolezni, pa dejavnike teh bolezni, to bo imelo v bistvu velike posledice tudi na načela, ki jih mi uresničujemo v zdravstvenih sistemih. Recimo, temeljno načelo v Sloveniji pa v evropskih državah je solidarnost. In bolj kot bomo poznali mehanizme delovanja bolezni, bolj kot bomo prepoznavali tudi to osebno odgovornost, jaz mislim, da bo to tudi na ta načela solidarnosti nesporno vplivali. Ne vem, bolj kot poznamo tveganja in verjetnost razvoja bolezni, to v bistvu bo spremenil cel trg zdravstvenih zavarovanj. Tako da ogromno nekih posledic bo, bolj ko bomo te stvari poznali in kako bomo pa to obvladovali, pa pravzaprav, jaz mislim, da noben, ki se s tem ukvarja danes, ne ve. Sam zaveda se lahko, da bodo posledice izrazite. Ja, razen če bomo dali drugačne načine financiranja, v bistvu, da to je predvsem za ekonomiste potem za pogledati. Ja. Jaz bi se vam zahvalila, 10 minut smo šle preko odmerjenega časa. Res hvala za sodelovanje, hvala za vaše misli. Prav vse dobro vam želim v Oslo, v Washington in v Ljubljano. Zaželim vam pravzaprav, ker se več ne bomo videli, tudi prav lepo praznovanje, lepe praznike in zdravo ter uspešno leto 2021. In predajam besedo Mihi Jurečiču. Hvala lepa. Hvala vsem. Hvala vsem gostom res za dragocen prispevek. Vidite, koliko različnih tem poučujemo, koliko znanja in koliko uspešnih raziskovalcev je tu z nami. Prodekan, profesor Škrlevaj, res bi želel, da vi z neko zadnjo mislijo zaključite to srečanje, tako da predajam besedo. Lepa hvala, Miha. Lepa hvala tudi Tadeji, Evi, Petri in pa Jadranki in vsem skupaj, ki ste se tukaj zbrali in namenili vaš čas, da se nekaj skupaj naučimo. Včeraj sem na Valu 202 slišal eno novo besedo, sindemija, iz vrst epidemiologov je prišla. Pravi pa to, česar se mi na Ekonomski že nekaj časa zavedamo, in to je, da resnično veliki problemi potrebujejo ekipe, ki imajo znanje za različnih področij. In vidim, da imamo tudi na Ekonomski ogromno
odličnih, bi rekel, strokovnjakov in znanstvenikov, ki lahko prispevajo tako z vidika ekonomskih kot tudi poslovnih ved. Tako da vsem skupaj lepa hvala, želim vam mirne praznike, čim bolj normalne v teh razmerah, srečno novo leto in upam, da se tudi v živo vidimo prav kmalu. Vse dobro. Hvala, prodekan. Tudi jaz bi se rad vsem zahvalil za udeležbo in vam želel uspešno raziskovalno delo tudi v naslednjem letu. Hvala in nasvidenje.